si želite učinkovit in sodoben sistem proizvodnje energije z znatnimi prihranki pri stroških za elektriko? Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Z lastnim virom energije boste ustvarili takojšnje prihranke pri stroških elektrike. Investicija v sončno elektrarno se vam bo povrnila v 8 do 10 letih. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zagon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samooskrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija Plus. A kaj domačega znamo? Za dobro hrano stojijo dobri ljudje. Ekološko pridelano slovenskih domačij, ker imamo radi bio domače. Moj najboljši Mercator. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Lep pozdrav, spoštovane in spoštovani, vodaji sreda v sredo. Zdaj pa je res, kako bi temu rekel, napočil čas, da začnemo odštevati dneve, kajti do lokalnih volitev 2018 je ostalo še manj, so ostali še manj kot 3 tedni, se pravi 18. novembra gremo na volitve. In moram priznati, da se mi zdi, vsaj moj občutek je, ne, da je za tokratne lokalne volitve pa v javnosti dosti večje zanimanje, kot je bilo pred 4 leti. In če mene osebno vprašate, vam moram povedati, čeprav bom jaz volil v Murski Soboti, da me tudi presneto zanima, kdo bo zasedel sedež župana v mojem slovenskem glavnem mestu v Ljubljani. Kandidat za župana je tudi moj današnji sogovornik, in sicer dr. Anže Logar. Lep pozdrav, dr. Anže. Lep pozdrav. Kako je prišlo do odločitve, da se kot sicer državno-zborski poslanec Slovenske demokratske stranke podate v boj za župana osrednjega slovenskega glavnega mesta Ljubljane, kjer že koliko let kraljuje Zoran Janković? 16, ne? 12. 12, no, 12. Spraviti takega strona je kar precejšen napor. No, o tem bojo odločali volivci. Zdaj, koliko časa je zorela odločitev, moram priznati, da kar nekaj časa. 8 let sem mestni svetnik, spremljal sem pač delo aktualne oblasti, tudi številne stranpoti. Kot svetniška skupina smo glasno opozarjali na njih. In v zadnjem mandatu smo nekako družno ugotovili, da gospodu Jankoviću
pešajo moči predvsem v smeri novih idej oziroma tega, kar Ljubljana potrebuje. Skratka, 12 let po začetku mandata počne iste stvari, kot jih je pred 12 leti. Zdaj, brušenje kock pred 12 leti v središču mesta je bil presežek, glede na to, da sta prejšnji dve županji naredili praktično nič, tako da ta infrastrukturni napredek je bil pomemben z vidika gradnje in vzpostavljanja imidža glavnega mesta. Zdaj, tehnologija, razvoj, miselnost se je po tem času vendarle korenito spremenil po evropskih mestih. Zdaj, danes evropske prestolnice hodijo v smeri pametnega mesta, torej uporabe sodobnih tehnologij za to, da se ljudem izboljšajo življenjski pogoji. Potem Ljubljana bi lahko, ima vse karakteristike, da postane nekakšno regionalno središče tehnologij, znanja, da privablja mlade kreativce, znanstvenike in tako naprej in potem razvija ta znanja in jih potem tudi trži naokoli. In hkrati po 12 letih so se že oblikovale neke strukture, ki so bolj ali manj zacementirane. To se vidi predvsem pri javnih razpisih, kjer vedno eni nisti zmaga in kar se posledično rezultira v višjih cenah za Ljubljančanke in Ljubljančane. V tem pogledu mislim, da je čas, da v mesto pride neka sveža kri, da ne, po tolikom in tolikom času pridejo na plano nove ideje, nove strategije in da lahko mesto potem tudi odskoči za tisti dodatni napredek, ki ga lahko prinaša samo nov človek na čelu mesta. Enako, tudi meni bi po 12 letih zmanjkalo idej in sam bi se recimo poslovil že kakšen mandat prej, tako da mislim, da je optimalno za župana, vsaj glavnih mest, kjer so neko tako velike kapacitete, dva mandata. Naslov vaše kampanje je Pozdravimo Ljubljano ali pa Pozdravimo Ljubljano? No, mi smo postavili zagotavljanje zdravstvenega varstva v središče tega programa. Od tega, da bi investirali v zdravstvo, bom malce kasneje razložil kako, do tega, da bi to okoljsko politiko, zdrav zrak, pametni promet, tehnologije za izboljšanje zraka, torej sodobne ekološko-varčne tehnologije, postale stalnica v tem mestu in na ta način bi tudi izboljšali zdravo okolje v mestu. Vsak ga lahko razume, kakor ga želi, morda je posrečen tudi iz tega pogleda, ker ga lahko uporabiš v kateremkoli pomenu želiš, od tega, da želiš zdravja, do tega, da pomahaš Ljubljani, do tega, da pač želiš, da se v tistih delih, kjer je v zadnjih 12 letih Ljubljana morda zašla, da se najde zdravilo in da se odzdravi oziroma ozdravi ta področja. Zdaj, prej sem omenil, da smo zdravje postavili v središče tega programa. Če se boste samo sprehodili po zdravstvenem domu Ljubljana in na tablah pogledali recimo čakalne vrste za posege na primarni zdravstveni ravni, recimo zobozdravstvo, boste lahko šokirani, recimo čakanje na prvi pogled tja do 1000 dni. Poglejte, to je nesprejemljivo. Mi vsi plačujemo vsak mesec za zdravstveno varstvo, pa potem, ko bi rabili za zobozdravstveni pregled, bi morali čakati 3 leta, da pridemo na vrsto v zdravstvenem domu Ljubljana. Meni kot politiku je to popolnoma nesprejemljivo in kot župan imaš možnost te stvari razrešiti, pač investiraš več sredstev v zdravstveno varstvo v smeri, da glede na potrebe, ki so, odkupiš proste storitve na trgu, in s tem omogočiš Ljubljančankam in Ljubljančanom, da praktično brez čakalnih vrst opravijo tiste storitve, ki jih imajo za opraviti. S tem bi na nek način vplival na zniževanje cen na zdravstvenem trgu, hkrati bi pa tudi ostalim, recimo predvsem na državni ravni, dokazali, da se da. Da se da z relativno omejenimi sredstvi na hiter način čakalne vrste bistveno skrajšati in tudi vplivati na cenovno ugodnost zdravstvenih storitev. Osrednja slovenska bolnišnica, torej ljubljanski UKC, je hkrati tudi v narekovaju mestna bolnišnica za Ljubljančane. To pomeni, da je tista vaša ideja zelo dobrodošla, kar se tiče
oblikovanja mestne bolnišnice, ker se s tem tudi razbremeni UKC kot osrednjo našo. Ja, meni je neverjetno, da do zdaj tega še ni bilo, rekel, da ni bilo še zelo močne iniciative, ki bi pripeljala do tega. Poglejte, ja, sekundarna raven se zdaj izvaja za Ljubljano na UKC-ju. Vemo, da so na UKC-ju zaradi te razvojne komponente storitve dražje do 30-40%, ne glede na to, da se potem tudi poveča število pacijentov, se podaljšajo čakalne vrste in prvi ukrep, prvi takojšen ukrep, tako mesta kot ministrstva, ki to je vendarle pristojnost ministrstva zdravstvene zavarovalnice, je, da se ustanovi mestna bolnišnica. Če se ne motam, je lokacija več ali manj bi lahko bila že določena, tako da gre samo za potrebo po neki močni iniciativi, da se temu naredi. In so dobri volji, verjetno, ne? Tudi ministrstva, ja, pa zavarovalnice. Gre za, na nek način verjetno, glede na to, da se do zdaj ni stvari spremeni, da se do zdaj tega ni vzpostavil, verjetno tudi kakšen politični pritisk potreben, ampak župan ima to moč, da preko vzvodov, pač pogajalskih vzvodov, preko javnomnenjskih vzvodov in tako naprej pomaga, da se čim prej pride do mestne bolnišnice. Doktor Anže Logar, koliko sem lahko razbral z vašega volilnega programa, pravzaprav gre za 6 stebrov, če sem dobro seštel, 6 stebrov, na katerih sloni vaša, bo slonela oziroma sloni vaša kampanja, pa vendar začel bi jaz od zadaj, kaj prihajam iz severovzhodnega konca Slovenije, ne? Sem tudi danes doživel, da je treba, da se umestiš v ljubljanski promet, kaj je precej časa. Ja, v zadnjih 12 letih na tem področju ni bilo praktično nič narejenega, kvečemu nasprotno. Namreč rešitve, ki so bile zaradi gradnje ali pa preusmeritev prometa ali pa zaprtja cest, so bile stihijske brez predhodne študije. To je pripeljalo do neko zgustitve prometa, razsežnosti, ki so nesprejemljive za mesto, ki šteje slabih 300 tisoč prebivalcev. Ne? Prometna gneča v Konicah je v Ljubljani takšna, kot če bi bili v milijonskih mestih. To je ravno zaradi tega, ker se je pač prometno načrtovanje prepustilo stihiji brez stroke. In v tem pogledu mislim, da je to ena od prvih nalog, ki jo je treba zagrist. Poznamo od kratkoročnih do dolgoročnih ukrepov, ki jih tudi predvidevamo v programu. Zdaj sem se pogovarjal s številnimi strokovnjaki na tem področju in mi zagotavljajo, da samo za optimizacijo obstoječega omrežja, torej obstoječe infrastrukture, lahko v teh Konicah zmanjšamo kapaciteto prometa za od 10-20%. To je ravno toliko, kar bi na prvi pogled omogočil neko normalno pretočnost. Torej, zdaj recimo 10-20% nad propustnostjo je trenutna obremenjenost cestnega omrežja in s tem bi lahko za nek kratek čas rešili probleme, s katerimi se vi soočate. Potem je pa treba dolgoročno planirati od oblikovanja prometnega modela do oblikovanja vozlišč, kjer bi lahko v velikih kapacitetah tisti, ki pridejo v Ljubljani parkirali, se nasloniti na mestno železnico, torej na železniške tire, ki so že iz vseh krakov, ki prihajajo v Ljubljano in na ta način v bistvu omogočiti, da javni transport hitro in učinkovito pobera potnike, ki prihajajo v Ljubljano. Znotraj Ljubljane pa promet oblikovati tako, da bo prilagojen pač prometnim tokom. Z drugimi besedami vzpostaviti pametno semaforizacijo, ki intervale, torej zelene valove, prilagaja številu avtomobilov na cesti in na ta način omogoča večjo pretočnost posameznih križišč. Prvi del je seveda zopet vezan na dialog z državo, ker konec koncev tiste poti, ki vodijo in v Ljubljano in iz Ljubljane, seveda so v domeni države. To, kar ste pa zdaj govorili, je pa seveda stvar župana oziroma mestnega sveta. Tako je. In meni je nerazumljivo, da se aktualna mestna oblast do sedaj tega ni lotila, ker treba vedeti, da je Ljubljana zelo dobro preprežena z optičnimi kabli in z vso infrastrukturo, ki je potrebna za vzpostavitev nekega pametnega semaforskega režima, tako da bi bile začetne investicije relativno majhne. Izplen pa
kar precejšen. Tako da mislim, da se v tem delu lahko hitro podamo na pot oblikovanja saj pametnega semaforiziranega mesta, ki se bo potem rezultiralo v bolj pretočnem prometu v Ljubljani. Je pa verjetno malo težje poseči v sam prostor, da bi razširil oziroma, da bi povečal število prometnih pasov, ki vodijo v oziroma iz Ljubljane. Tudi ne vem, če je v interesu mesta, da razširi prilivne pasove, ker mislim, da je glavni fokus planiranja prometa v mestu mora biti povečanje uporabe javnega transporta. Če boste vi parkirali recimo v Zalogu in v 9 minutah prišli v središče mesta z vlakom in boste imeli redne vlakovne povezave, ne boste imeli razloga, da se 20 minut vozite z avtom. Enako je pri vseh ostalih krakih, ki prihajajo v Ljubljano in zmanjšanje avtomobilov se bo povečala avtomatično tudi pretočnost avtobusnega prometa in bo tudi to potem rezultiralo k večji privlačnosti avtobusov. S tem namenom tudi pripravljamo pač brezplačno urbano za upokojence, da se preselijo izključno na javni transport in pa cenejšo uvedbo letnih prenosnih urban. Moja želja je, da bi recimo vsako gospodinstvo v Ljubljani imelo svojo prenosno urbano, na ta način bi, če bi se to zgodilo, bi podvojil prihodke ljubljanskega potniškega prometa. Vse to sem zasledil te statistične podatke o tem, koliko pravzaprav meščanov se poslužuje javnega prometa pri nas in koliko, ne vem, v zahodni Evropi. Ljubljana krepko zaostaja. Recimo v Cirihu 41% meščanov, pa 13, Ljubljana pa 13. 41 meščanov uporablja, 1% meščanov uporablja javni transport. V Ljubljani smo pa v vseh teh primerjalnih študijah na repu. Tako glede ponudbe števila, torej oblik javnega transporta, imamo samo avtobusno povezajo, druge ima recimo tudi metro ali tramvaje ali hitro železnico in tako naprej. Kot tudi glede prevoza potnikov. Zdaj, od leta 2012 konstantno pada število uporabnikov javnega potniškega prometa. Jaz se še živo spomnim dialoga z gospodom Jankovičem v mestnem svetu, ko sem dejal, da bo takrat, ko je za 50% podražil karto, vozovnico za javni potniški promet, da bo to vplivalo na število potnikov in da se bo zaradi tega začelo zmanjševati, on je pa samozavestno trdil, da bo šlo samo še navzgor. No, statistika in letni kazalci so neusmiljeni, strmo pada število prevoženih potnikov. In v tem pogledu mislim, da se Ljubljana oddaljuje od nekega cilja, ki je bil prvotno 33% javnega potniškega prometa v pogači celotnega prometa v Ljubljani. Vmes je pa prišla celo ta sprememba, da so spremenili pač svoj cilj in so še zmanjšali, mislim, da na 16% ali 19% cilja za javni transport. Povejte mi, eno stvari, ki sem jih zasledil v vašem programu, je tudi to, kar se mi zdi zelo zanimivo in po mojem tudi koristno. Železniška povezava letališča Jožeta Pučnika z Ljubljano, z glavnim mestom, kar se mi zdi povsem normalno. To pa res ima, vsi imajo. Vsaka prestolnica bi to morala imeti, učinkovit transport med letališčem in prestolnico. Sploh zato, ker so recimo tudi turistični delavci, hotelirji in tako naprej dejali, da bi se radi usmerili v kongresni turizem, ker je to pač turizem z visoko dodano vrednostjo. Zdaj, za to vrstni turizem potrebuješ tudi hitro povezavo med mestom in letališčem, gre za izključno domeno države. Doktor Anže Logar, jaz že kar precej časa hodim po tej zemlji in zato se tudi spomnim, ne, da sem tam nekje kot 80-letnik se prvič pripeljal z avtobusom iz Murske Sobote v Ljubljano in podoba ljubljanske postaje takrat, ne, ko sem bil prvič, pa danes je pravzaprav enaka. Ja. Skratka, nič se ni spremenilo. Dobra stara tradicija ali žal je napredek izostal. Ne?
Ja, to je problem. Zdaj so slovenske železnice se odkupile od prejšnjega lastnika avtobusno postajo, skupaj z mestom mislim, da bo treba nemudoma pristopiti k oblikovanju nekega sodobnega urbanega javnega prostora in to je pač naloga prihodnega mandata. A je potem tudi to, kar ste prej govorili okoli železniškega drugega tira in tako dalje, cilj, da se tovorni promet izločiti železniške iz Ljubljane in da gre mimo Ljubljane in da ostane tu samo potem potniška, torej postaja v Ljubljani skupaj z avtobusno. Moja želja je taka, ja, da se tovorni promet iz tega prvovrstnega zemljišča v samem središču Ljubljane na nek način umakne, da ostane pač terminal za potnike, za vse smeri, kamer pač želijo potovati. Zdaj, glavni terminal pa se pač prestavi nekam izven središča mesta, da. Še nekaj me zanima, pa tudi to verjetno ni v narekovaju velik strošek, pa vendar kar nekaj mest poznam, kjerkoli si imaš dosegljiv Wi-Fi za to, da lahko narekovaje na mestne stroške, telefoniraš, oziroma sprejemaš sporočila. Ja, sej Ljubljana nek sistem ima, Wi-Fi ima, samo v določenih delih Ljubljane ne funkcionira, pa rahlo pretirano zapletenje, ne vem zakaj, tako da v tem pogledu nameravamo to področje popolnoma sprostiti, je pa to treba vedeti neka začasna rešitev, ker prihajajo nove tehnologije, recimo Riga Tallinn ima vse že LTE sistem, ob prihodu 5G-ja bo pa to sploh popolnoma nova tehnologija, kjer bo vse vezano na pač to 5G omrežje. Tako da to je nek prehoden sistem, kjer je treba vsem omogočiti, da so pač da imajo dostop do svetovnega spleta. Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zakon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samo skrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija plus. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Ustaniva še nekaj časa pri tem, kar sem to tudi prebral v vašem programu, ukrepih, ki bi naj čim prej pripeljali Ljubljano v tako imenovano pametno mesto. No, mislim, da je to nuja za glavno mesto. Zdaj sodobne tehnologije so tako napredovale, da je greh te tehnologije ne uporabiti za neko boljše počutje, lažje bivanje meščank in meščanov, ker na koncu koncev ne,
Mesto je zato, da ljudem ponuja neke storitve oziroma, da jim olajša njihov vsak dan. In v prihodnji bo prišlo do te 5G, 4K revolucije in je treba poskrbeti za to, da bo Ljubljana na tem, na tem vagonu. Ne. Jaz želim Ljubljano oblikovati kot nek razvojni hub, kjer bojo, kjer skamor se bodo stekali raziskovalci, znanstveniki iz celotne regije, kjer bojo razvijali neke aplikacije za naš boljši vsakdan, zdaj od teh samo majhnih, ki jih pa lahko vsak dan opazimo, ne, in da so polnilci za telefone v avtobusnih postajališčih, da so fotocelice zbirajo energije, da se oblikuje soseska, ki je energetsko izenačena, torej da proizvaja toliko energije, kot jo porabi, do tega, da se sodobne tehnologije da v vse omrežje, do tega, da se oblikuje aplikacija Ljubljana, kjer bo vse dostopno preko dlančnika oziroma preko mobilnega telefona oziroma iPada, kjer boš položnice plačeval pač, po pametnem telefonu, ne pa, da vsak mesec dobivaš papirne položnice, kjer je prvič okoljsko neučinkovito, drugič je treba plačevati poštnino, tretjič je treba potem iti na banko plačati tisto pristojbino za plačilo položnic. Skratka, te stvari nameravam čim bolj poenostaviti zato, da bo Ljubljančankam in Ljubljančanam lažje. No in tukaj potem še dodam to pametno mesto v obliki pametnih parkirišč, recimo, da imate na aplikaciji pred seboj jasno sliko, v kateri ulici pred vami je prosto parkirno mesto in se tja zapeljete in parkirate, v trenutku, ko tam parkirate, tisti, ki je za vami, se mu to parkirno mesto ugasne in tako naprej. Skratka, cel niz teh rešitev je na voljo dan danes, pa jih v Ljubljani še ne uporabljamo. Ljubljana ni zgolj samo to središče mesta, ne? Ljubljana je konec koncev tudi na pol podeželje, če sem iskren, v tem času sedanjega župana je, koliko sem tudi lahko razbral, bral in slišal, videl, ta periferija bila nekako mačehovsko obravnavana, pozabljena. Boste zdaj kot župan bolj s večjim podarkom prisluhnili interesom, željam, potrebam teh ljudi? No, mi smo pri pripravi tega programa se redno dobivali z prebivalci vseh delov Ljubljane, šli smo gledati praktično vse te krizne točke, ker se v zadnjih 12 letih ni popolnoma nič spremenilo, ker ima recimo nevarne prehode, kjer nimajo pločnika, kljub temu, da celotno naselje hodi po tisti cesti na avtobus. Skratka, niz teh manjših problemov, ki ne privablja TV kamer, ne, ki jih ne moreš tako slavnostno otvoriti, kot je otvoritev Gosposvetske, so pa za ljudi bistveno bolj pomembni, ker so njihov vez z mestom, njihova varnost pri vsakdanjih poteh in na koncu koncev tista kvaliteta bivanja, ki pritiče bivanju v glavnem mestu. Zdaj, cel sklop teh projektov je treba izpeljati v primerjavi za projekti, ki so jih je izvajalo tu v centru mesta za praktično bagatelni znesek. In to lahko bistveno izboljša in zelo hitro izboljša pač življenje ljudi na tem delu. Nameravamo tudi preoblikovati financiranje Ljubljane v smeri oblikovanja participativnega proračuna. Že v letu 2019 1% proračuna četrtnim skupnostim, do konca mandata tega mandata 5%, to so pa že zneski, s katerim bojo lahko četrti razpolagale na podlagi recimo posvetovanj z ljudmi, torej bojo imeli krajani neposredne možnosti vplivane na to, da se bodo učili, kje, ne vem, se naredi neko otroško igrišče, kje se obnovi neka šola oziroma kje se izgradi dodatni vrtec. In na ta način bodo so ustvarjali svojo lastno lokalno prihodnost, morda oblikovali svoj lokalni turistični center, privabljali turiste, ki se sedaj zgrinjajo v center na neko dobro lokalno kulinariko ali pa ogled neke lokalne znamenitosti in tako bo mesto zaživelo
V vsej svoji, vsem svojem obsegu, vsej svoji lepoti, z vsemi svojimi lokalnimi znamenitostmi. Moja želja je, da Ljubljana postane turistično zanimiva praktično v vsakem kotičku. Ne samo v centru, praktično v vsakem kotičku in da bojo od tega imeli vsi, ki živijo v Ljubljani, ne? Tudi tisti, ki živijo na periferiji, da se oblikuje sprehodne poti, kolesarske poti, boljše, ne vem, infrastrukturne povezave in ta način začnemo graditi ta policentrični razvoj Ljubljane, kjer bo v bistvu življenje v Sostrem enako ali pa še bolj kvalitetno, če bo želel več zelenja, kot recimo nekje bližje središče. Posebej seveda je tudi vprašanje, vsaka generacija ima neke svoje potrebe, zahteve, pričakovanja. Mi starejši imamo verjetno bolj usmerjene fokus v zdravstvene potrebe, medtem ko mlajši pa iščejo prvič prostor pod soncem skozi službo in skozi domovanje. Ja, zdaj, v okviru tega je velik manko recimo stanovanj za mlade družine. Zdaj, če si mlad, si praktično, če nimaš bogatih staršev, ne moreš privoščiti stanovanja glede na naraščajoče cene na trgu nepremičnin. V tem pogledu želimo preusmeriti fond izgradnje stanovanj v izgradnjo stanovanj za mlade družine. Zdaj, tu je nekaj teh odprtih projektov, recimo aktualna vlada je napovedala izgradnjo 10.000 novih stanovanj v prihodnih 8 letih. Verjamem, da velik del ali pa pomemben del tega številke pade tudi na Ljubljano in v tem pogledu mislim, da je nujno, da se fokusira na izgradnjo stanovanj predvsem za mlade družine, da se ta prvi stanovanjski problem... Torej neprofitna stanovanja. Ja, seveda, da se ta stanovanjski, prvi stanovanjski problem poskuša rešiti. Imamo zglede po Evropi, predvsem po skandinavskih državah, kjer država ponuja 10-15 tisoč evrov za nakup prvega stanovanja, zato da se mladi odselijo od staršev. Vsi te prijemi so se izkazali za učinkovite in uspešne in jaz mislim, da moramo v tej smeri razmišljati tudi pri nas tako na državni kot na mestni ravni, pač mestna ravna lahko naredi, kar lahko naredi. Tu v tem pogledu tudi z neko pametno urbanizacijo, skratka ne tako kot sedaj, da se pač štanca OPPN-je, te podrobne prostorske načrte, tistim, ki želijo, ne vem, oblikovati neke luksuzne vile in tako naprej po različnih koncih Ljubljane, ampak da se k temu pristopi pametno, da se pripravi nek načrt, potrebujemo, ne vem, toliko in toliko luksuznih stanovanj, Ljubljana potrebuje toliko in toliko široko spretega spektra, cenovnega spektra stanovanj in nekaj nizkocenovnih stanovanj. In OPPN je izvajati oziroma te prostorske plane prilagajati tem strateškim načrtom razvoja Ljubljane, da se bo v bistvu za vsakega nekaj našlo. Seveda tu je potem, ko dobijo stanovanje, mlada družina je vprašanje, kam odpeljati otroka, vrtec, v šolo? No, sej, to mislim, da je priskrbljeno tudi zdaj, da pri vseh gradnjah teh novih sosesk se je obvezno zdravno oblikovati tudi pač te posebno del vrtcev. Primanjkljaj v Ljubljani je, mislim, da je 500 otrok ostalo brez vrtca. To je nesprejemljivo, mislim, da je treba odpirati nove oddelke vrtcev. Mi tudi obljubljamo brezplačen vrtec za drugega otroka. Do leta 2020, zato, ker je aktualna vlada obljubila brezplačen vrtec za drugega otroka. In zdaj, če vlada tega ne bo storila do leta 2020, bomo mi v mestni občini Ljubljana za to poskrbeli, da se poveča rodnost, da se poveča socializacija otrok in da sploh ne bo treba razmišljati, ne, kam otrok mora imeti mesto v vrtcu, zato da se lahko tudi preko igre nauči in da se pripravi za prihodne življenje. Skratka, Ljubljana potrebuje nove oddelke vrtc in to nameravamo spodbujati. Eno stvari, ki se mi zdi, da ste jo prav gotovo tudi zaradi tega umestili v svoj temeljni program, to je seveda ničelna toleranca do korupcije. Anžeta Logarja normalno slovenska javnost pozna tudi po tem, da je uspešno vodil v prejšnjem mandatu preiskovalno komisijo, ki se ukvarjala z akterji botri bančne luknje.
Boste to prenesli tudi v mestno dogajanje? No, zagotovo. En od glavnih poudarkov predvolilnega programa gre seveda v tej smeri. Predvsem bomo popolnoma odprli sistem javnega naročanja, s tem verjamem, da bomo, si upam trditi, za 10% pocenili investicije. Potem nameravamo o vseh aneksih, ki se danes sprejema po tekočem traku, ne, skrite za očmi javnosti, javno obravnavati na sejah mestnega sveta, tako da se bojo tudi izpostavljali razlogi, zakaj kdo vzpostavlja in kdo zahteva anekse za posamezna dela. Potem po zgledu državne ravni nameravamo oblikovati komisijo za nadzor nad porabo javnih sredstev, kjer bo večino imela opozicija, ravno zato, da se vzpostavi ta tudi notranji politični nadzor nad delom mestne oblasti. In pa na spletni strani bodo objavljeni vsi računi nad 500 evri. Mislim, da je to dobra praksa, da se bo lahko vsak ogledal, ne, s kakšnimi in s kom in kolikokrat posluje mestna uprava. V vsakem pogledu pa mesto ne bo sodelovalo s tistimi, ki so recimo na raznih črnih listah Svetovne banke, EBRD oziroma kakšne druge mednarodne institucije, in nadaleč se bomo izogibali institutu hišnega izvajalca, kot je zdaj navada v mestni občini Ljubljana. Verjetno imate tudi, ker vseeno do obisti poznate ustroj delovanja mestne uprave, mestnega sveta, morda kakšne ideje, kako zadevo izboljšati, racionalizirati, morda zmanjšati število izvajalcev, kakorkoli že? No, zdaj, jaz pravim, da se da investicijska dela poceniti ravno z tem, da recimo pri nekaterih primerih sprostiš pogoje. Recimo smo gledali določene javne razpise, zahteva nenormalno visoke bančne garancije, ki jih lahko dobi samo, ne, omejeno število izvajalcev, in potem izpadajo vsi te manjši obrtniki, podjetniki, ki si pač pri bankah ne morejo izposlovati tako visokih garancij. Če bi ta, recimo, to višino prepolovil ali pa znižal na tretjino, bi lahko za bistveno cene izpeljal posamezne postopke, s tem bi prihranil sredstva in s tem bi na koncu konca lahko znižal stroške za davkoplačevalce oziroma za tiste, ki plačujejo položnice v mestu. Spremljam, vidim, da ste že spostavili dialog z ljudmi, se srečujete v posameznih mestnih četrtih. Kako pa je z dialogom, konec koncev Ljubljana je glavno mesto, tu je univerza, tu je konec koncev številne vrhunske nacionalne inštitucije, kako pa je s temi? No, z nekaterimi, recimo profesori posameznih fakultet, smo se že dobili. Smo presenečeno ugotovili, da večkrat, recimo v njihovem dialogu z aktualnim županom, torej z mestom, naletijo na nekakšen zid, torej stroka težko prodre v planiranje, načrtovanje aktivnosti ali pa posamezne načrte, in v tem pogledu se sam nameravam naslon ravno na stroko. Recimo najlepši primer je dol v Rožni dolini, kjer se je gradilo na poplavnem območju, kjer kleti redno zaliva voda. Če bi se pravočasno naslonili na stroko, bi jim povedali, da se tam pač ne gradi težkih mastodontov za garažami pod zemljo, ker to prej ali slej rezultira v zalivanju vode, torej talne vode v pač kleti. In v tem pogledu recimo stroka tudi predlaga, da se v Ljubljani, glede na to, da je specifična, saj na nekaterih delih, vse prostorsko planiranje primarno opredeli glede na ravno te karakteristike poplavnosti. Torej, da glede na poplavno varnost posameznega dela temu prilagodiš prostorske načrte, ne pa, da imaš prostorski načrt, s katerim želiš maksimalno zaslužiti in temu želiš ukrojiti naravo. Narave se pač ne da ukrojiti,
posledice tega je, da potem zaliva kleti. Povejte mi, danes, koliko vem, je na Mercerji v lestvici kvalitete življenja v narekovaju, Ljubljana na 75. mestu. Yeah. Anže Logar, kam boste v 4 letih pripeljali Ljubljano? No, jaz jo nameravam dvigniti zdaj na, trenutno je na približno istem mestu, kot je bila pred 12 leti, kljub temu, da je širša javnost prepričana, da je Ljubljana naredila kvantni skok. Treba je poudariti, da je naredila kvantni skok v središču mesta, ampak treba poudariti, da so druga mesta napravila pa še dodatni kvantni skok, zaradi tega, ker so se usmerila recimo na te sodobne tehnologije. Recimo München je napredoval v tem času do tretjega mesta, Lizbona, ki pospešeno uvaja sistem pametnega mesta, je v zadnjih dveh letih napredovala za 4 mesta, torej iz 42. na 38. na 38. mesto. In jaz verjamem, da je v 4 letih dosegljiv recimo 4-mestni skok naprej, ki bo pa, to si bo upam narediti najprej opazen ravno tu, doma, ko bodo ljudje začeli ugotavljati, da v bistvu ne čakajo več toliko v koloni, da ne zgubljajo več dolgih ur v javnem prometu, ko hodijo po otroka v vrtec in da lahko ta čas kvalitetneje preživijo v krogu družine ali pa na tistem področju, kjer pa želijo za rekreacijo v nekem krožku in tako naprej. Verjetno, tako ste sami rekli, je to vseeno proces in tu ni pričakovati v kratkem času nekih skokovitih napredovanj. Bo pa verjetno Anže Logar lahko pa v zelo kratkem času, potem, ko postane župan, naredil nekaj. Namreč, ko se jaz pripeljem v Ljubljano, pa pogledam proti Graščini, bi želel, da tam visi slovenska zastava. No, verjamem, da si večina Ljubljančank in Ljubljančana tudi to želi, zato je meni, ne vem, ta odločitev aktualnega župana nerazumljiva, nima nikakršne podlage v raciju, ne, je očitno zgolj neko kljubovanje. In ja, boste povabljeni na dvig zastave. No in zdaj, ko se 18. novembra podamo na volitve, verjetno računate, da bo drugi krok? Jaz povem tako, v to kampanjo sem šel popolnoma z odprtimi kartami, dolgo časa smo se pripravljali smo program, zdaj, kot spremljali smo očitno mi edini, ki smo se tako resno lotili, pripravili program, ki se mi zdi, da odgovarja na težave, s katerimi se Ljubljančanke in Ljubljančani danes srečujejo. Aktivno delamo kampanjo, vsak dan hodimo na okoli, srečujemo se z ljudmi. Zdaj, to je to, kar lahko ponudim. To je to, kar lahko naredimo. Volivci so pa tisti, ki bodo odločili. Tako da nikakor si ne delam utvar, da je to lahka pont, ampak pač grem s čisto vestjo ravno zato, ker vem, da smo v tej kampanji naredili vse, kar smo lahko naredili. Zdaj, če bo dovolj za drugi krog, bo dovolj, če ne bo dovolj za drugi krog, je pa pač to odločitev volivcev. No, pač na koncu koncev volivci ima vedno prav tudi takrat, ko nimajo. In na koncu najnega pogovora, dr. Anže Logar, vprašanje, zakon o državnem zboru oziroma poslancih pač preprečuje, zdaj že koliko je tega, 12 let od tega, da bi sedel kot poslanec v državnem zboru, hkrati pa bil tudi župan. Čeprav se mi zdi, da ta omejitev na nek način je slabo vplivala, ker tisti, ki prihajajo z lokalnega okolja, so lahko tudi v državni ravni povedali tisto, kar ljudi teži. Ja, kaj je vprašanje? Ja, to je vprašanje, ali boste potem seveda se poslovili od državnega zbora? Normalno, ja. Seveda, se to veleva zakonodaja. Takrat z dnem prisege preneha mandat v državnem zboru. Državni zbor pač zgubo enega od, bom rekel, bolj prodornih ključnih mož. Bo pa Ljubljana dobila enega od bolj prodornih ključnih mož. Te besede naj ostanejo, pa naj se tudi konec koncev volivcem vtisnejo spomin. Hvala lepa za pogovor. Hvala za povabilo. Seveda vse dobro 18. novembra. Hvala. Vidimo se čez teden, srečno.
si želite učinkovit in sodoben sistem proizvodnje energije z znatnimi prihranki pri stroških za elektriko? Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Z lastnim virom energije boste ustvarili takojšnje prihranke pri stroških elektrike. Investicija v sončno elektrarno se vam bo povrnila v 8 do 10 letih. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zagon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samooskrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija Plus. A kaj domačega znamo? Za dobro hrano stojijo dobri ljudje. Ekološko pridelanost slovenskih domačij, ker imamo radi bio domače. Moj najboljši Mercator. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje.